Tranquilla tú. Ah, to se mi zalima, ali no? Kada vi kaj delate, tako v popoldnevi, malo imaš šminke, gor, ne? Zabih. Odlično, dober začetek. Živjo in dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Tokrat sem spet z posebnim gostom, z Janom. Živjo, dobrodošli v Tjašinem kotičku. Za tiste, ki niste za večino, verjetno, ki niste gledali videa, ki sva bila skupaj, ki mi je naredil make-up. Danes bova snemala challenge, food challenge, se pravi s Hano, da ja. Bova si... Jaz mislim, da je to food kot kompet. Ne, to je food challenge, aha, zavrlo si mislila, da ti bom zavezala oči in da bom propeljala 20 mičnih mladenk in ja. z njihovimi kompeti. Ne, to je izziv s hrano, se pravi, najprej bom jaz tebi zavezala oči, tukaj imava šal in tle imava vse pripravke, imava žlice, imava vodo, ker bo verjetno mogla splakvati, imava posodo za bruhanje, tukaj spod imava hofer vrečo in noter ful enega futra, tako da bo zbirala ven. In pač, ko boš me ti zavezane oči, ti bom jaz dala na žlico v usta in boš mogel uganti, kaj je. Ok, let's do it! Si pripravljen? Ja, seveda sem pripravljen. Ful dobro. Meni je ful všeč, kako si se vedno ful navdušen. Jaz sem, ja. Všeč mi je, da sem lahko na YouTube. A ja, to. Na tvojem kanalu. Na mojem kanalu, v mojem kotičku. Tako. Zakaj si ne narediš kanal? A ja, se ga imaš? Zdaj imam jaz več followerjev, kot ti. Ja, zato, ker ti se dejansko trudiš. Ja, to je res. To je to? A kaj vidiš? Vidim temo. Ok. Zakaj se mi zdi, da si zdaj eno faco naredila v kamero? Bova začela, jaz bom vzela prvo stvar ven iz vreče. No, kaj delaš? Mal si popravljam. No, dej. Lažje mi je, če imam mal višji gor. Ok. Ok, zdaj sem se toliko zategnil, da so mi zrkla v notu, v lobanju skočila. Odlično, to je cilj. Ok, a si pripravljen na prvo, rundo? Seveda. No, odpri. Kaj? Usta! Pa te bilo. A je to soda? Ja! To je soda, wow. Hudo, hudo. Ok. Soda, bravo. Aha. A vodo? Aha. To je naša. Izvori. Next. To bo dobro. A si pripravljen? Sem. Ta okus je pa poznana, ne? Preko ena mleta paprika. Paprika. A si hotel kakšno drugo besedo reči? Ne. Ok. Ja, bravo. Vodo rabim. E kaj, ne boš tega jedel? No, vse imaš šluno. To je res tako degustacija. Ti boš... Sam mečeš najine sestavine. Ja, lej, če boš mi dala kaj dobrega, bom pa mogoče pojela. Sem veš kaj, lej sem ugotovil, to ni fair, ne? Ti si nastala vse te sestavine, tako da ti veš vse kaj not. Jaz sem sam metala, jaz sem dala tle noter vse, kar mava, tako da tudi ti po spominu veš, kaj mava doma. Sam vseeno je to tvoj delovni kotiček, ne, kuhna. By the way, lahko kliknete tu za... Mi boš kart doda... Ja, ja, mislim ti boš, ampak jaz sem rekel, da tu nekje se bo kart, oziroma mogoče v unem koto, ja, tam bo do videa, kjer ona kuha. Ja, kjer jaz kuham. To je to. Ok, a si naslednja. Ok. Ta je res dobra. To ni dobro. Ne, to res ni dobro. Spi, pa splun, pa ne se premikati. Ja, to je kurkuma. Ja. Pizda. Čaki. To ne bo šlo dol. Čaki, čaki, čaki. Čaki. Ovila to vam. A se pozna kak klek? Ne. Neč? Ne. Odlično. Ok, daj, a si pripravljen? Ja. Tri, štiri. Mmm.
Dobro, veš, da, da je to nekaj najbolj nagražnega za me. Kis, je vem ti. Ne, Steve. Zdaj, oprosti, ampak v Food Challenge, valjda sem mogla to upraviti. Valjda si mogla. Kako bi sploh lahko naredila ta video brez tega, da bi to uporabila? Kako imaš kako pivo tudi, ali kaj takega? Ja. Mogoče kaj takega, kar imam celo rad. Me namažeš s kurkumo, pa mi pa še kis daš. What the fuck? Tudi če me hočeš ubiti, ti kar. Še dobro, da nisem pogotno prvo sode, pa pol kis na vrh. Še razfukalo me tu. Čakaj, jaz trebam pauzo. Mi rabiš pauzo za vono. Ok? Ok, ne. Zdaj pa res obljubam. Obljubam, da bo nekaj dobrega. Ja, tako ko si prej obljubila, da bo nekaj dobrega. Res. To sploh ni food challenge, to je nasty's challenge. Ne. Ah, yes. Jaz sem strah. Halo, kako je to? Enkaj. A veš? Ja, to je ona sladkorna pena, a ni? Ja. Ona, ko se dano tukaj počina, pa kaj. Mini marshmallows. Ja, ona, lahko stisneš. Ja, tako ja. Je. A tega ne boš napljuni ven? Ja, to sem pa povedal. A ja, a to si povedal? Je bila prva dobra stvar, ne vem. Kdaj si ti nazadnje kurkumo na žlico jedla? Nazadnje sem si kurkumo spravila na jopco pa na vse. A bo taka zanimiva. Ah, oh, shit. Kaj? Slišal sem. Kaj? Se nekaj odprla. No, daj. E, če se kumec, no, daj. Jaz te ubijem. Daj. Kaj? Kaj je to? Kaj se dogaja? Zdaj pa ne dihaj, pa ne dihaj. Pač ne dihaj, ok? Popor je vredno. Daj. Aj, popor. 3, 4, daj. Pri. Vodo. Oho, kako ta posoda nesti? A je to origano? Ja, bravo. Zdaj, od zdaj naprej se primi za, tako se primi za nos. Zakaj? Ko ti dam doter, zato da ne boš pihnil vsega ven. Še eno, pa zamenjava. Ok, zdaj se pa primi nos. Odpri. Veš. My precious. To je pa olivno olje, ne? Ja. A je tartuf? Ja. The best. Bravo. Ok. V bistvu to, v bistvu me kar malo strah zdaj. A zdaj lahko dam dol, ne? Ja. A sem jaz vse ugotovil? Ti si vse ugotovil. Nasty. Ja, ja. Nočem. V bistvu, to je to za danes. Hvala, ker ste bili z mano. Torej, zdaj pride tist del, ki ga čakate v bistvu. Ja. Ko? Ok, zdaj bo pa najebala. Je povedal svojim televizijskim glasom. Sorry, ko nimam... Ne televizijskega. YouTube glasa. Sorry, ko nimam ne televizijskega glasa. A lahko malo počakava? Ne. Ok. No! No, čo? No, dej! Mogoče, če bi kaj drugega rekla, še razumel, kaj hočeš od mene. O, fuj. Kaj je ingver. To? Ingver. Ingver. A nimaš rada ingverja? Ja, ampak ne. O, a si res tak kup dal gor na žlico? Pa če res ne rabiš tok? Nehaj. Lepo bodi tiho. Ne bomo, da tiho. Ču.
No, odpri, bolj odpri. Ah, you nasty. Jaz sem naredila palačinke v vesih. Ok. Moka! Moka. Ja, ampak kakšna moka? Murska pšenična moka. Daj mi to. Gladka. Da mi eno žlico. A zdaj moram še tip moke ugibati. Da mi eno žlico. Ah, no. Ah, oj. Ah, to se mi zalimal, no. Kaj pa vi kaj delate tako v popoldnevih? Kaj? Da si zajebala. Ni bila sol. Vegeta. Oho, ne. Kva? Kva pa je bilo? Čili. A ja. Mlet čili. Ful je bil slan. Ja. Ful je bil slan. Sušen rdeč čili. Uh-huh. To je to. Ok. Ok. Nekaj je odprl. Ok, mogoče bom nekaj drugega. Kaj boš zdaj drugega? Kaj boš to drugo? Daj uno, ko si prej hotel. Nočem. Zakaj ne? Nočem. A ni dost dobra sestavina zame? Se boš dobila eno še boljšo. Kaj je to? Un olje arašidov. Arašidov olje. Kaj če bi mi dal čokolado, kaj vem, da je noter? Se mogoče pa dobiš. A si v redu? Sem v redu. A greva k zdravniku? Ne, se veš, da ne hodim k zdravniku. A ne? Ne. To je za stare ljudi. Dude, 32 si star. Aha. Opala. Ta jabor je v sirup. Bravo. Nisem se dober načelom, ampak res ne stika, ga toliko dobiš v usta. A boš ti imajo vode spil, nekaj se ti v grlu nekaj... O, popar bi boš dal, ne, ne. Nekaj, primisi. Ne, popar bi boš dal in ne bom ga sprejela, ne bom ga sprejela. Zdaj ti povem. Tako je mi da izdala zrava za masko. Kaj je zdaj nekaj? Kaj? Če še nisem dal neč. Ok. 3, 4, na, usta, usta. To je bober. Kaj pa je? Cimet. Cimet, bravo. Please? Ok, zadnja, torej. Ja, please, ne bi da to popra, please. Nehaj, no! Ne bom. Prim si... ne. Nos? Ne. Nosi prim? Ne. Nosi prim? No ne. Kaj to je? Kaj daš ogulaš, no? Piste, ne spomnim se besede. Govedina. Čakaj. Čebula. Ne, čakaj bo tihno. Lovorev list. Si lahko tih, da razmišljam. Res se ne bom, ne, ni majaron, ni... daj, no, ne bom se spomnila. Konec. Ne, ni Ne boš kar Se nisem nič, kar kaj to Se sem odšteval zdaj. Na A se konča. Fuck, povej mi. Kumina! Skoč sem hodila reči kurkuma, pa sem vedela, da ni kurkuma. To je to. Dveh nisi ugotovila. A ti si kao zmagu? A zelo dam to dol? Ja, valjda ne. Mislim, se to tvoj video, ne vem. Mislim, da moram pokazati vas vse to.
Morva, mislim, da morava pokazati, ker je, tako, ker je to knesti, da... O, oh, moj bog. Fak, to je bilo ful hujš. Da. A še pogledal svoje hlače? Le to. Ja, vidim, ja. Oh, fak, to je res knesti. To morava hit razliti. Kaj, kaj se muzaš? Ja, kaj, ne vem, mislim, ne vem, kakve so točno pravila, ampak kukor se meni zdi, sem zmagal. Kaj mislite? Ne vem, glede na to, da si ti dve zajebala, jaz sem trofil čisto vse. 7 od 7, 5 od 7. 7 je tu, 5 je tu. Ok, a veš, kaj dobiš za nagrado zdaj? Ta nesti, lupček. Nočeš. Ok, lahko ti dam čokolado. Eno rebro čokolade. Mm. That sweet taste of victory. Pol imaš razmazano. Tako da si se jokala. Vem, da si sem jokala od počalom. Počalom. Počalom sem vedela, jokala. Hlipala sem. Jokala. Ne, hlipala sem zato, ker nisem vedela, da imam takšnega fanta, ki mi te take stvari prvoš. V glavnem, ja. To je to iz najne strani. Upam, da ste se nasmejali, da ste uživali z nama. Hvala, ker ste bili z nama. Hvala, ker ste uživali. Ne, kaj rečem? Jaz sem vem, da tako pomahaš in bolj rečeš. Čau. Okay, a naredim jaz v javno špecijo. Več, to je to za današnji video. Škoda, da sem zgubila. Pridružite se naslednjič v mojem kotičku, pa se vidimo naslednjič. Čau! Čau! Jaz bi mogel nakto delati. Ob bubico se malo drgneš. A ja? Ne, sti. Misliš, da gledava, ki so 80? Ja, mogoče vsak za sebe. Sve se skrivalo. Kaj je to blowjob? Čisto redi. Spet se po bubici drgneš. Sorry, no, če imaš toliko veliko gubica.